Oj, da živimo 8. februarja, kulturni praznik, ki se jih zgodi, da se ga zmisli komunisti na dan smrti dr. Franceta Prešerna, je zelo zgrešen datum. Praznovati bi mogli njegov rojstni dan, 3. grudna in to bomo od letos naprej tudi počeli. Praznovanje 8. februarja kot kulturni praznik v njegovi rojstni hiši je absurd. Če že mislijo praznovati njegov smrt, ne grejo na pokopališče in tam pojejo usmrtence. E, tako da je francoized širjen, zlorabljen do Amen in e, Bog živi od slovenke, preelepe žlahne rožice. Zdaj je censura, srpska censura, kraljovine Karočevč in jugoslovanskih banditov iz Srbije, ki so nam ponaredili tudi zdravnico v zdravnico in vrgli ven eno kitico. Ta kitica pa se glasi: ljubezni, sladke spone, v njim sklepajte zakone, da nikdar več od tod, hči sinov, zarotnov, ne bo pa jdaš sovražnikov. Ta kitica je pa seveda cenzurirana zato, ker je francese preširjeno pozarjal slovenske dekleta naj se ne poročajo z Nemci. In je danes še kako aktualno, ko se slovenke poročajo z tujci, ki nam solijo pamet v Ljubljani, pretežno srpskega izvora in nemškega, italijanskega in tako naprej. Poglejte, primke. Torej, cenzuri se iztekajo, čas in resnica prodira z vso silo v slovenska srca in na tej grudi slovenski bogospodar slovenec. Ki bo povezan z Bogom, in ne vrac, le sosed bo imel, ja, kot si dobro zapomnite. Razglasil. Um, Ker se pa tiče govora ene gospodične, ki je pred stotimi leti še ni bilo v Sloveniji, saj njenega rodu ne je Jankovič, ona pač ne more biti slavnostna govornica v vrbi. Lahko pa je na dan njegove smrti, kar tudi proslavljajo ti jugo nostalgiki. Z srpskimi nacionalističnimi parolami. Povem vam še to, da je leta 2009 v dvorani Galjevica, kjer je bil hišnik srpskega rodu, je potrdil, da bo spet Jugoslavija. In to se sedaj dogaja in iztreblja je slovenski narod. Zato, Slovenci, dvigite glave, po koncu vzemite metlo in pometite svoje dvorišče najprej, potem pa še okrog vaših hiš. In tudi Ljubljana bo očiščena teh eh, tujerohodnih pametnikov, ki so ljujo pamet slovenskemu narodu in na naši zemlji. Leto 2019, gospodovo, bo leto očiščenja in postavitev resnice na oltar očiščenja slovenskega naroda. Evo, to se vam javljam z sončnim zahodom in uh, hribom Ravnik v zgornji resni.